Dame în gospod, je reporter Milan Cem ponovno na sledi resnice. Ta trenutek v Prekmurju, čeprav trenutno seveda ni prehajanja med občinami, pa iz delovnih namenov seveda človek lahko gre. In moja služba me je danes pripeljala v to krasno Prekmurje, kjer pa mnogi ne vedo, obstajajo pravzaprav identični pogoji po prepričanju strokovnjakov, kot denimo v Istri za rast tako imenovanih diamantov iz podzemlje za ljubitelje kulinarike, namreč tartufov. Tartufija naj bi rasli tukaj v Prekmurju, običajno jih ljudje iščejo s prašiči. No, gospod Čaupel, ki je ta trenutek z mano, pa ima za to posebej treniranega nemškega ovčarja. Dobar dan, gospod Čaupel. Dobar dan. Naj na začetku povem, da se predstavim, da sem edini strokovnjak za tartufe na Štajerskem. Aha, kako pa to? Ja, pač od malega me to zanima in tudi od malega vzgajam pse, da jih iščejo. Ne. Zdaj pa me zanima, če so tu v Prekmurju res tartufi, zato sem dan šel v akcijo z Gruberem. Ne. Aha, Gruber je domnevam vaš nemški ovčar. Gruber, išči. Ampak malo nenavadno pa je, ne? Psi sicer imajo izostren voh, ampak ne ravno za tartufe, ne? Plus ne rijejo. Kdo ne rije? Ja, psi ne rijejo z rilčkom. Pa deti, jaš kot cijansko jamo, tu skopačemo, naročim, kaj ne rije? Pa smo od malega tartufe, not režem z rambriketo, od malega, on je norna tartufe. O petkih ho moram tak dati posipat, vedno, ne? Soboto, nedeljo, pa tak ne moramo niti na vodo iti vun. Zakaj pa ne? Ja, če mu stoji tak, ne? Zato afrodizijak. Samo ne možeš, zdaj pač riskiraš, no ne, da ga pa zgojiš, tak ne. No in zdaj mi dva tu že v bistvu več kot debelo uro hodiva, pa... Ja, že zdaj dvomim, ker Gruber bi tak zavohol, že. Ne, mislim, ker te da rep gor zadnjo taco stegne in te vem, da je blizu in začne pol kopat, tak da nič ni od tega, ne. Ja, kje pa drugače z Gruberjem iščeta tartufe, tu pri nas ja, ih ni? V Istri, motovun, pa tam okrog mama štatle, ne, tam grem nabrat, ne. V glavnem naberema tak samo za njega, pa tu pa tam si jaz zakosilo zraven dam, ko imam kaj... Ne, plavno kako igro, drugač pa v glavnem jih njemu davam, ne, po petkih. Tako da tu ja zdaj dvomim, pa tudi ne vem, kjer hotele me je nasralo, da so tu isti pokoji ko v Istri. Tako da sem zdaj bistvo eno do povdne bek mergo, ne. Kaj te tam hodi? Ja, to pa mislim, da je pujs, ne. Gruber, sem pri, Gruber, čuješ, k nogi? Ne hodi tam tudi svinjariji, da neš kaj bolezni dobo. A tu pa mogoče kdo reši išče. Alo, pa kaj s tabo, kaj te svinjo hodiš, butl? Jolanka! Jolanka, hodi sen! Dobar dan, gospod, pozdravljeni. Pusti pesa! Pozdravljeni, reporter Milan. Meri se mi na šolanega. Pusti kosmačina, Jolanka. Kosmačin, gospod? Ja, pesa zmizlo. A kaj pa delate z njo tu v bistvu? Tartufe iščen, mislim, Jolanka. Ja, boš dal toto svijo na jerme, nekaj, kaj si ti blesal, kaj? Nam je pes čisto rev. Ne, ne moreš svinjo, krok hojit, kaj si zmešan, ti, ali kaj? Ja, kaj ne smem, se to je moja zemlja. Pa moja Jolanka je tak pametna, da bi lak na faksu včila. Bože, moj mili, čuješ, kaj še jaz ne bi videl svinjo, hodi po terenu. No pa, nekak tradicionalno je bolj to, da se svinjo išče, ne, tartuf. 100 let hojim po Istri, pa nisem svije videl, kaj si zmešan ti. 100 let, kaj bi te to zgledalo, da 10, ko nas gre v lovna tartufa, imamo 10 svi. To bi super bilo, res. Ene svije nisem videl. Veš kaj, vsakega tartufa, ko ti s totim kosmačinom najdeš, si lahko jaz porinem vrit. A dobro, to ni normalno, kaj si ti nor. Leti do tega butla, svijo hodi, da si po gobe pritišo. Kaj si zmešan ti, ali kaj, pusti me na miru. Pusti me na miru. Ja, torej, dragi dame in gospodje, ko slišite, to je ena taka informacija, da nas nič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsi komu smrdi. Are you ready?